Za nogometaši Mure je jesenski del prvenstva, v katerem so črno-beli na 19 odigranih srečanjih osvojili 24 točk. Varovanci Anteja Šimundže so dosegli 6 zmag, 6-krat so remizirali, 7-krat pa so morali premoč priznati svojim nasprotnikom. Po zadnji tekmi s Triglavom, ki se je končala z neodločenim izidom, je svoje misli o letošnji jeseni strnil trener Ante Šimundža. Dokaj pozitiven oziroma dober. Pomembno je, da smo na poti, katero smo si zadali, da sledimo tem ciljem. Kako in kaj pride do tega, se držimo dogovorov. Enostavno z naše strani ogromno žrtvovanja, ogromno dela, preskok iz druge lige v prvo ligo v profesionalize, zelo dolga sezona, kar se tiče samega obdobja, tako da zelo, zelo pozitivno. Nekako je Mura na mestih vseeno bliže Evropi kot izpadu, je mogoče to za fante obremenjujoče? Ne, jaz mislim, da ne. Enostavno vsi vemo, na kakšen način treba delati, da pridemo do svojega želenega cilja. Ko in verjamem, da ga bomo dosegli slej ko prej, pomeni, bomo razmišljali o stvarih za naprej, ampak dokler tega cilja ne dosežemo, ne razmišljamo popolnoma nobeni drugi stvari. Evropa je vsekakor v neki prihodnosti, v tem trenutku zdaj pa razmišljamo o razdalji zasledovalcev. Z delom, ki so ga črno-beli opravili v prvenstvu, so zadovoljni tudi v klubskih pisarnah. Cilj, ki so si ga zadali, to je 11 točk na četrtino prvenstva, so presegli. Bo pa v zimskem prestopnem roku zelo delovno tudi v pisarnah. Točkovna bera mislim, da je tako, kot smo jo planirali. Mi smo vzeli nek okvirni načrt, 11 pik na vsak rok, zdaj jih imamo več kot 22. To je to, kar je cilj. Ekipa se je naučila marsikaj, postorili smo veliko delo, pripeljali smo ljudi na stadion, ligi smo dvignuli gledanost in lahko smo zadovoljni. Ravno to, pripeljali ljudi na stadion, ta euforija je v bistvu neverjetna. Veliko ljudi ste uspeli pripeljati v Ljudski vrt, v Stožice. Kako gledate na to? Sama regija je verjetno ekonomsko najmanj stabilna v slovenskem okolju in tu imajo ljudje radi nogomet, tu se ne dogajajo ostale velike zadeve in to je tisto, kar jih povezuje. Ljudje se pogovarjajo 3 dni pred tekmo o tekmi in 3 dni po tekmi o tekmi. Dogaja se in prav je tako. Verjetno se bo tudi v klubskih pisarnah veliko tega dogajalo. Videli ste, prihajajo ogledniki iz drugih klubov, ampak vse mora biti v nekih realnih okvirih. Tudi mi bomo verjetno mogli karkoli rešiti v igralskem kadru. Najbolj važno je pa to, da so igralci do konca leta oziroma do začetka novega leta prosti, da si lahko odpočijajo. Mi pa imamo svoj urnik, svoje delo in vsak se svoje naloge zaveda. Kdaj bodo nogometaši ponovno začeli s treningi? Prvi teden v januarju, se pravi 4., 5. je plan, da se spet zberejo. Zdaj dobijo individualne programe za svoje delo, za ohranjanje fizične kondicije. Odpočiti si morajo, ta ritem je bil naporen. Mi nismo kot drugi ligaš bili vajeni igrati tekem v decembru, tudi v pokalu smo relativno daleč in res rabijo vsi počitek. Mura je torej poleg dobrih iger v prvenstvu zelo resno zela tudi tekmovanje v pokalu. Črno-beli so zmagami nad Rogaško, Rudarjem in Gorico prišli do polfinala pokala Slovenije. Pokalno tekmovanje je druga je zelo specifično. Čakata nas 2 dodatni tekmi, najmanj 2 dodatni tekmi. Seveda imamo svoje načrte, svoje cilje, kako in kaj uživati v temu, da smo prišli med 4 najboljše ekipe v pokalnem tekmovanju Slovenije. In ko bo stvar tako daleč, da bomo dobili nasprotnika, bomo potem razmišljali o njemu oziroma ko bo čas za pokalno tekmo, bomo razmišljali o njemu. Mura je zelo popestrila prvo ligo, tako na igrišču kot izven njega. Uspeli ste nekako veliko navijačev privabiti tako v Maribor kot v Ljubljano, pa tudi v Domžale in druge kraje. Kako pomembno je to za vas? Zelo pomembno je, pomeni, da so navijači oziroma gledalci prepoznali naš trud, naše delo. Ogromno čestitk že danes na poti za dobro sezono. Sem prejel enostavno, zelo, zelo pomembno je, da nas čutijo, da se čutimo eni druge in da smo res v tisti simbiozi povezovalnosti, kaj pomeni 12 igralec. Samo gostovanja so potrditev, mislim pa, da je še velik obisk na domačih tekmah, še en večji pokazatelj, kako in kaj treba stati svojemu klubu v strani. Kaj morda Muri v tem prvem delu zmanjkalo od teh
ekip, ki so rangirane nekako nižje, ste uspeli premagati Rudar, ostali so vam nekako trn v peti. Je to stil igre, ki morda Muri zaenkrat še ne ustreza in se ga je še potrebno naučiti? Premagali smo tudi Gorico, pomeni, da smo z ekipami kateri, smo nekako v pred prvenstvo bili v isti poziciji, držali stik. Res je, da smo z ekipami, ki so v zgornjem delu nekako odigrali boljše rezultatsko, ampak kljub temu z ekipami, s katerimi nismo uspeli osvojiti vse te želene točke, katero smo si želeli, smo prišli do tega, da smo dobro igrali, da smo imeli dovolj priložnosti, ampak tista dozorevanje, tista zrelost je tista, katera je zelo pomembna. Danes oziroma tekmo proti Gorici doma in današnja tekma je pokazatelj tiste naše zrelosti in tekmovalnosti, kaj je pomembno. Če ne gre oziroma čakaš na svojo priložnost, če zadeneš, dobiš te točke, če ne pa je tudi točka zelo, zelo pomembna. Proti Gorici smo zadeli iz prekinitve, danes nismo zadeli, enostavno obdržali razdaljo pred Triglavom točkovno, tako da smo pokazali en korak naprej v tekmovalnosti in dojemanju same tekme, kako in kaj. Mura, pa tudi igralci seveda so sedaj opozorili nase, Mura ima v tem trenutku tudi prvega strelca Liga, zaenkrat Roka Sirka. Muro čaka verjetno kar zanimiv tale januarski prestopni rok, zna se zgoditi morda, da ostanete brez kakšnega igralca. Bi si želeli tudi kakšno novo moč, je potrebno ukrepiti še katere položaje, bi si kaj želeli? Če bi bili zadovoljni z stanjem, katerem smo, ne bi bili ambiciozni. V vsakem primeru z našimi predstavami na igrišču smo prišli do neke prepoznavnosti, kateri, ko so igralci seveda zanimivi za druge klube, kako in kaj bo vse v skladu kluba, v dogovoru z športnim direktorjem, kako in kaj. Nismo mi tisti, kateri pridemo do situacije, da ne rabimo prodati oziroma, če imamo možnost, seveda vsi vemo, kako in kaj deluje slovenski trg, bomo poiskali ustrezno rešitev, verjamem, da bomo stali vsi na kupu in še odigrali te pol sezone in potem seveda iskali smernice naprej. Potrebne so pa tudi seveda okrepitve, osvežitve, ki bojo prinesle dodatno svežino, dodatno energijo, vse pa gremo normalno v meja zmožnosti kluba. Je morda kateri položaj, na katerem bi si želeli še posebej okrepiti ekipo? Je, imam par položaj, ampak to je vse v dogovoru kluba, tako kako in kaj bomo poiskali, pomeni, zdaj se komaj sezona končala, za športnim direktorom smo že neke stvari nastavila, se pogovarja o tem, tako da, ko bo čas za razkrit karte, bomo razkrili. Šimun Džaki je na Murino klopu lanskem letu sedel že tretjič, ima pogodbo s črnobelimi podpisano do konca letošnje sezone. V klubu so z nekaterimi igralci že podpisali pogodbe, povprašali pa smo ga, če se je tudi sam na to temo že kaj pogovarjal z vodilnimi v klubu. En pregovor pravim, najprej mora skočiti, da lahko rečeš hop, naš cilj ve se kakšen je, dokler ne bomo tega izpolnili, pomeni ni osnove spod za pogovor. Časa za počitek sicer ne bo veliko. Mura bo 20. decembra dobila nasprotnika v polfinalu pokala Slovenije, s 1. januarjem pa se odpira zimski prestopni rok. Največ zanimanja naj bi ogledniki pokazali za Roka Sirka in Klemna Šturma, v klubu pa si zagotovo ne bodo želeli ostati brez obeh. Verjamemo lahko, da če tudi je na vrsti zimski premor, zanimivega dogajanja okoli kluba iz Kopališke 45 ne bo manjkalo.